Dosti je ena sama moja beseda, pa se boste znajdli z unimi tam spodaj. Kdo pa so tisti tam spodaj? To so pa tisti, ki jih boš ti in tvoji sobratje jutr pomagali likvidirati. Tukaj ne pobijajo. Tukaj samo se žigajo tisti, ki so umrli krtko naravne smrti. Boš kabo, ne? Ne. Prav? Oboj se! Oboj se! Stava! Prima! Oboj se! Stava! Pej! V akvari s pijalkami! Agar, veš, kaj je to? To je tista strvodnjak na koncu dvorišča! Prima! Kaj je mor biti, kapo? Pej, ni treba biti! Kaj je dobro, kaj bom, kapo, no? Čisto sem že pozabil, kakšen je okus pravega zemfa. Čisto pravi zemf! Ubegant moramo iz tega sekreta. Vse ni mogoče. Se ni mogoče, da bomo živeli samo še dva meseca in pol. Tri dni več. Tri dni več, pa kaj je to tri dni več? Kaj je to en mesec več? Jaz imam pravico do življenja. Jaz imam pravice. Jaz hočem nadaljevati svoj delom. Se kopati v dvorju. Spat ženskami. Razumete? Pravica! Kaj bo prva stvar, ki bom naredil, če se res rešimo od tukaj? Kaj? Napil se ga boš. Ubil vas bom, zeleni. Prejšnji si se izdajal za čeha. Kdaj prejšnji? Preden se učel. Kam učel? Pred, nekaj, prisa. Se je pripravljen. Kaj? Bek. Kaj sem bek? Kaj si, kot? To mene zapak. Pripravljam ga že tak podajnega zadnjega slovesa. Vse sem uredil. Oprosti, starcu, če si pokaj grob slabo. Ampak, vem se, barno pot ne morejo naj ubiti. Stav je paranojik. Gledaj, vse bom naredil, da bi rešil svojega sina. To moramo izkoristiti. Transporti civilistov so vse bolj pogosti. Mi ne moramo vsega upraviti. In še več jih bo. In tudi fronta se približuje, zajeti in Rusi bojo morali nekam skriti. V Virki namo so že skopali ogromno jamo. Se prav bomo opravljali isto delo. Bomo pač se žigali trupla. Ja. Resnica je zapisana v Mojzesovi knjigi. Tudi najnežnejši in najrahločutnejši izmed tvojih mož bo s podobnim očesom gledal na svojega brata. To je resnica! Kaj gledate? Začnite. Nočeš pobegati? Nočem. Dober premisel. Sem že. To te bo drago, star. Opozdarjam te. Hvala. Trva se. A tega ja ne misliš resno. Pa ja nočem, da te spravlja vsko z dimnik. Ne bom pobegnil. Še kaj? Danes bom ustreljena. Mlada sem še. Še bi živela. Vendar moram umreti. Še enkrat prisrčne pozdrave. Vaša hčerka Rezi. Celje 1940. Od včeraj je pobitih veliko ljudi. Ti kraji so zgodba brez konca. Njene črke kri našega naroda. Čez nekaj ur bom na vrsti tudi jaz. Prosim Boga, naj me ne mučijo. Če pa bodo to hoteli, jih bom rotil, naj me čim prej ubijejo. Tudi oni niso vsi enaki. Podaril jim bom naj skrivni zaklad, kar sva leta hranila za sina, da mi olajšajo smrt. Ne skrbi, prosim te. Mene ni strah. Če sem te kdaj prizadel, mi oprosti. Srebrenica, 1995.